Dragi bratje in sestre, blagoslov tako velikega dela, ki ste ga opravili, je najprej priložnost, da se zahvalimo dobremu Bogu za to, da so dela srečno potekala, da smo lahko v tej čudoviti cerkvi svetega Hieronima, pravzaprav je ta cerkev svetega Hieronima prava katedrala, taka lepotica, nevesta na tem lepem hribu, kot svetilnik. Lele pa, ko smo šli okrog za blagoslov, sem pa ponovno videl, kot sem bil že pri vas za blagoslov notranjosti, kako je ta cerkev zares lepa in kakšen lep položaj ima. Kako nas blagoslavlja, maluje vse ljudi, govorijo o navzočnosti dobrega Boga. Zato se najprej zahvaljujemo dobremu Bogu za mnoge darove, ki jih prejemamo na tem svetem kraju. To je svet kraj. Imamo delo, službe, šolo, druge stvari in potrebujemo občutek svetega, ko pridemo na svet kraj, da bi iz tega odšli malo bolj sveti, boljši, da bi bilo v nas več dobrote, več dobrega. Zahvaljujemo se vsem prednikom, ki so gradili to cerkev. Zahvaljujemo pa se tudi vsem tistim, ki ste ta dela opravili, vam, gospod župan občine Logatec, ključarjem, vsem iz župnije Rovte, tiste soseske, podružnice, gospodu župniku. Veliko delo ste opravili. Res veliko delo. Namreč, ko človek pogleda obnovljena dela, si misli, to je pa kar nastalo. Ampak, koliko je potrebnega, koliko prizadeva, načrtovanje, kaj vse je treba obnoviti, da je potem streha nova, da je nova fasada, prebeljena cerkev, notranjost. Skratka, veliko odpovedi dela, požrtvovalnosti, medsebojne pomoči, finančnih sredstev, prostovoljnih ur na stotine, pa na tisoče, skratka, veliko ste žrtvovali za to cerkev. Iskrena hvala vam. Bog vidi naša srca, vaše namene. Tisti, ki ste delovali na zunanjem področju, s fizičnim delom, materialno pomočjo, tisti, ki ste na drug način spremljali to delo, svojo molitvijo, darovanjem, trpljenjem. Mnoge oblike dela so. Ene so bolj vidne, druge manj. Ampak na tistem mestu, kjer smo nas Bog najbolj potrebuje in na svojski način naredimo to, kar moramo, kar je v naši moči, da res lahko naredimo. Ko se takole srečujem z vami ob različnih obnovah, delih, ki so na cerkvi, na cerkvah in na drugih cerkvenih objektih, se pogovarjamo potem večkrat poudarite, gledajte, ko smo pa to in to delali, ko smo to obnavljali, ko smo to gradili, smo pa hkrati z obnovo obnavljali tudi naše medsebojne odnose. Ko skupaj delamo, ko skupaj, ne vem, si podajemo opeke ali pa skrbimo za, ne vem, kakšna druga materialna dela, takrat stopimo ljudje k delu, se pogovorimo, povsod na svetu so tudi kakšne napetosti. Pokojni profesor Trstenjak je zapisal, kdo reče, da v življenju ni konfliktov, laže. Včasih naredimo, kar nočemo, kar ni prav, v službi, v šoli, tam se zadržimo, potem pa pridemo domov, pa udari strela, ravno tam in so tisti krivi, ki niso čisto nič krivi, tisti slišijo. Če se to zgodi, ni najhujše. Najhujše je potem, če bi, ne vem, kuhali trmo, pa se ne pogovarjali, ne odpustili. Najlepše mi je, ko mi reče, ljudi, veste, je grmelo pri nas doma. Ampak potem pa smo se pogovorili, pa smo gotovili, da je vsak malo siten, naredili smo včasih, kar nočemo tudi in da je potrebno malo ponižnosti, iskrenosti in se imamo še bolj radi. Bolj radi, torej umetnost življenja, reševati vse te konflikte. In tako delo je tudi priložnost, ko si zaključi dela
ali kot taka slovesnost, pa se potem popije kozarec vina, se nekaj poje, takrat pa se marsikakšna stvar preko pogovora reši. Ljudje se moramo itak čim več pogovarjati. V tem času modernih internetnih povezav, ChatGPT-ja in vseh ostalih stvareh, je temeljni problem, da vsa ta sredstva, hvala Bogu, da jih imamo, ostaja temeljni problem evropskega človeka, pa ameriškega, predvsem ta, da je strašno sam. A ni paradoks? Toliko vseh mogočih aplikacij, da ni in ni, všečkov takih in drugačnih. Na koncu 10, polnoči, 1 zjutraj, pa je nekdo strašno sam. Ravno v teh dnevih oziroma mesecih pripravljamo nekaj dokumentov o stanju v Evropi, duševnem zdravju v Evropi in je eno od poglavij prav to. Umetna inteligenca, ChatGPT, strahovita osamljenost evropskega človeka. Lahko sreča, 100 ljudi vsak dan, pa je strašno sam. Potrebujemo pogovor, potrebujemo to, da nekomu pogledamo v obliče, v obraz, damo roko, se objamemo. Torej, potrebujemo bližino drugega. Človek je na svetu zato, da ljubi in je ljubljen. Nismo algoritmi, ki se sprehajajo po tem našem planetu. Smo ljudje s svojo življenjsko zgodbo, s svojimi dvomi, vprašanji, trpljenjem, negotovostjo, kot smo slišali tudi v Evangeliju, strahovi. Pa vendarle potrebujemo živ stik, živo besedo, srečanje, druženje, skupno delo, skupno praznovanje. To je tisto, kar človekovo življenje prinaša novo upanje in korajžo. Zato so taka dela še toliko bolj pomembna, da obnavljamo naše medsebojne odnose, predvsem pa vidimo kot pri obnovah cerkva ali drugih stvari. Z leti se nabere malo, malo vlage, pa malo rje, pa kaj pušča, pa to, pa ono je potrebno urediti. Tudi v našem življenju se tako zgodi, družina, v odnosih. Vsake tog časa je treba malo znancati stvari, jih popraviti, kakšna stvar zamenjati in potem gre naprej. Najbolj to veliko delo, ki ste bo upravili, tudi priložnost, da bi znova in znova obnavljali in gradili naše medsebojne pristne, iskrene odnose in da bi bili blizu drug drugemu, da nam je mar za človeka, za bližnjega, da nam je mar za posebej še za tistega, ki je v najtežjem položaju, za bolne, trpeče, za vse, ki smo na kakršen koli način preizkušali. Torej, da ne živimo brezbrižno, hodimo drugim od drugega, ampak da se opazimo in pomagamo drug drugemu. K temu nas vabi tudi Božja beseda današnje nedelje o Lazarju. O Lazarju, grobu je, umrl je, Marija, Marta, večkrat je Jezus je zahajal, sta žalostni. Če bi bil Gospod ti tukaj, se to ne bi zgodilo. Jezus pokaže, da je blizu tema ženama Mariji in Marti, da je blizu človeški stiski in potem povabi Lazarja, Lazar, pridi ven. Te besede v Evangeliju vodijo v življenje. Jezus je tisti, ki je prišel, da pokaže, da je življenje močnejše od smrti, luč močnejše od vsakršne teme. Te besede pa veljajo tudi za vsakega izmed nas. Pridi ven, da zapustimo grob svojih, jamra, negotovosti, strahov, dvomov. Da gremo iz groba ven pomeni, da zapustimo neke stvari, ki so nas morda v življenju prestrašile ali smo obupovali, hudo bolečino, da nam Gospod poda roko, da bi v njegovi bližini našli korajžo in moč. Želim, dragi bratje in sestre, da bi, ko nam Božja beseda govori, že napoveduje jedro velikonočnega praznika, bili polni hvaležnosti najprej za dar drugega, za dar vere, za dar Boga, za dar tega čudovitega svetišča, te lepotice na Petkovcu cerkve svetega Hieronima. Da bili hvaležni za dar molitve,
Predvsem pa ne bo to tudi prošnja, da bi mogli zaupati v Gospoda, v njegovo delovanje. Če pogledamo to v Evangeliju, ko smo poslušali Evangelij, se nam zdi, pa to je skoraj nemogoče. Kako lahko Lazar, ki je že v grobu toliko dni, stane in živi? Tisto, kar je pri naših očeh nemogoče, je v Božjih očeh mogoče. Bog nas preseneča veliko bolj, kot si moramo misliti. Ključnega pomena, predvsem za nas, evropskega človeka, je, da iz tega razsvetljenskega jaz bom rešil planet, jaz, stopimo drugo zgodbo in rečemo, ja, Gospod, potrudil se bom, naredil bom vse, kar je v naši moči, ti pa daj blagoslova, moči, vem, da ne morem iz svojih moči tega narediti. Če si pa ti tukaj, če boš ti z mano in si z mano, potem pa se mojem življenju more nekaj bistveno spremeniti. Želim, da bi to v teh dnevih pred veliko nočjo doživeli, današnja slovesnost, pa ne bo priložnost za to, da se Bogu zahvalimo za vse darove, ki nam jih daje, da bomo zares obnavljali in znova gradili naše medsebojne odnose, da bo lepota te čudovite cerkve na Petkovcu odsevala v naših življenjskih zgodbah, naših družinah, naših domovih, okolij, kjer živimo, da bo ta lepota požarjala vse naše korake. Amen. Sedaj pa skupaj izpovejmo Verujem enega Boga, Očeta vsemogočnega, Stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in enega Gospoda Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je začeta raj pred vsemi veki in je Bog od Boga, duša duši, pravi Bog od pravega Boga, pravenega ustvarjen, enega bistva začetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se odresil po svetem duhu iz Marije Device in postal človek, bil je tudi križan za nas, pod koncem Pilatom je trpel in bil grob položen in tretji dan je od mrtvih vstal, po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi in ko spet prišel v slavi sodit žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca in v svetega duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih in eno sveto katoliško in apostolsko cerkev, priznamo in krst, oproščanje grehov in pričakujem sprejenje mrtvih in življenje v prihodnjem veku. Amen. Bratje in sestre, z zaupanjem se obrnimo na Gospoda Jezusa Kristusa, ki prenavlja naša srca in nas zbira živo občestvo, ter ga prosimo. Za cerkev, da bi se kristjani vedno bolj zavedali, da smo v Kristusu novi ljudje, poklicani k svetosti in medsebojni. Prosimo, da usliši nas. Da bi papež, škofje, duhovniki in Božje ljudstvo zvesto oznanjali Božje usmiljenje in ljudi vodili k spravi. Prosimo, da usliši nas. Ob blagoslovu obnovitvenih del na naši podružnični cerkvi te prosimo, da bi ta sveti prostor še naprej povezoval našo skupnost v veri, upanju in ljubezni. Prosimo, da usliši nas. Za vse, ki so sodelovali pri obnovi, da bi Bog blagoslavil njihovo delo, trud in darove, ter jim povrnil izobilje svoje milosti. Prosimo, da usliši nas. Za bolne, trpeče in vse v stiski, da bi v svojih preizkušnjah našli tolažbo v Kristusu in pomoč v ljudeh dobrega srca.
prosimo te, usliši nas. Za nas vse, da bi v teh dneh več molili, brali Sveto pismo in rasli v veri ter dobrih delih. Prosimo te, usliši nas. Za naše rane, da bi vsi, ki so nas zapustili, posebej še pokojni iz naše župnije, dosegli večno življenje v Bogu. Prosimo te, usliši nas. Nebiški Oče, sprejmi se te prošnje po Kristusu, našem Gospodu. Amen.